Prvo fazo izgradnje plinskega omrežja, ki ga v Škocjanu še ni, bodo po navedbah direktorja energetike in okolja v Petrolu končali do konca prihodnjega leta, nam pa predvidoma priključili 200 porabnikov. Potem kasneje pa sledi druga faza razširitve, ki bo pa skladna z interesom občanov najkasneje do konca leta 2021. V sklopu prve faze bodo v poslovni coni v neposrednji bližini zdajšnje čistilne naprave uredili merilno regulacijsko postajo. Prvi znani odjemalec zemeljskega plina bo podjetje Bramak, možnost priključitve pa bodo imela tudi vsa nova podjetja v poslovni coni. Mi v Petrolu še zmer verjamemo, da je zemeljski plin še vedno energent, ki omogoča tranzicijo v nizkooglično družbo, predvsem pa v urbaniziranih okoljih omogoča čist energent, saj nima skoraj nič trdnih delcev. Zemeljski plin kot alternativni energent je v primerjavi s kurilnim oljem tudi izjemno konkurenčen, še poudarja. In ob sami gradnji, ko se bo delala trasa, bodo tudi priključki praktično za tiste odjemalce, ki se bo tako odločili brezplačni. Vse te vasi, od Dobruške vasi, Grmovlj, Stare vasi, Zavinka in vključno Škocjanom in seveda Hrastuljem, kjer bo interes v vaseh 30% je dolžan koncesionar, to je Petrol, tudi zagotoviti plinifikacijo do posameznega doma. Na zemeljski plin bodo, tako Kapler, gotovo priključene tudi vse javne ustanove. Pri vzpostavitvi hišnih priključkov, vzdrževanju in odčitavanju porabe zemeljskega plina pri odjemalcih bodo, kot zagotavljajo v Petrolu, imela pomembno vlogo tudi lokalna podjetja, v Škocjanu pa nameravajo že kmalo odpreti tudi energetsko pisarno.